mój Gospód. Chwała Ti, o mój Gospód. Chwała Ti, o mój Gospód. Chwała Ti, o mój Gospód. Da nam słońce wsak dan sije, winogriwa nam żywienie. Rasvetljuje pod sveh tisti, pite išče jo Gospod. Za vse zvizde in za luno, hvala ti, o moj Gospod, ki so kakor moje sestre, hvala ti, o moj Gospod, na nebo si jih postavi, hvala ti, o moj Gospod, in ni na vsem, ki so v temi. Hvala ti, o moj Gospod, hvala ti, o moj Gospod, hvala ti, o moj Gospod. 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 Hvala ti za mater zemljo, ki zelišča cvetje daje, ki jo obdelujemo, da rodi naš kruh vsakdani. Za pogubne v utrpljenju, hvala ti, o moj Gospod, ki odpuščajo ljubezni, hvala ti, o moj Gospod, daj svoj mir in o Gospod, hvala ti, o moj Gospod, oživljenje začeri se. Hvala ti, o moj Gospod, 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 hvala ti, Gospod. I za našo sestro smrt, ki jo čutim vsak trenutek, a če bom živel ljubezni, dala smisel bo življenju. Za ljubezen, ki je v svetu, hvala ti, o moj Gospod, ki tvoj dan je vsem ljudini, hvala ti, o moj Gospod, za življenje vseh otrok, hvala ti, o moj Gospod, ki prenavljajo na svet. Hvala ti, o moj Gospod, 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 hvala ti, o moj Gospod. Pojem ti, o moj Gospod, hvala ti, o moj Gospod, in po meni sem se stvarstvo, hvala ti, o moj Gospod, zahvaljuje ti ponižno, hvala ti, o moj Gospod, ker le ti si naš Gospod. Hvala ti, o moj Gospod, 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 hvala ti, o moj Gospod. Varuje naj te vidno povsod.
Господь, найти да свой благослов, воруя найта видно посуд. Господь, найти да свой благослов, воруя найта. Hvala Jezus in Marija, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni še v eni domači oddaji Pot poti. Tokrat se na željo naših gledalcev oddaje poti na obali in lepo pozdravljam tukajšnjega župnika Janeza v župniji Lucija Portoroš, bo pa živi. Bog dej, dober dan in hvala Jezusu vsem skupaj. Morda bi se na začetku naših gledalcev oddaje Pot poti predstavili, kako se je Bog v ta duhovni poklic. Poklical. Izhajam iz župnije Črni vrh nad Idrijo, sem Janez Kavčič, izhajam iz številne družine, kar 7 otrok nas je bilo, jaz sem v družini najmlajši. In seveda vsi moji brati in sestre so se odločili za svoj poklic, jaz pa sem že kot otrok začutil ta Božji klic, da naj sledim tudi Bogu Jezusu. Zato sem tudi kot otrok se igral veliko krat mašnika in to me je nekako tudi pripeljalo do tega, da sem se potem odločil že za malo semenišče v Vipavi, na to takoj za teologijo v Ljubljani in tako sem pri 26 letih postal duhovnik. Moje prvo službeno mesto je bilo v Sežani na Krasu, kjer sem bil 3 leta kaplan, na to pa takoj 3 leta zatem tudi kaplan v Izoli na Obali. In po 6 letih kaplanovanja sem bil določen za župnijo Lucijo in sicer z dekretom, da tam si prizadevam tudi za gradnjo nove cerkve v Luciji. In leta 2006 pa sem prevzel še župnijo Portorož, tako da sedaj na nek način povezujem obe župniji skupaj. Kakšen je pa utrip župnije Matere Božje Rožnovenske v Portorožu? Župnija Portorož ima zelo malo prebivalcev, nekako 2800. In od teh 2800 je veliko tistih ljudi, ki so druge veroizpovedi ali pa se deklarirajo za ateiste. Tako da je zelo malo nedeljnikov. Prav zaradi tega je tudi botrovalo to, da prevzamem tudi župnijo Portorož, zaradi tega, da bi prav ljudje iz župnije Lucije, ki imajo majhno cerkev, tudi imeli omogočeno, da je župnijska cerkev večja in da se lahko potem tudi normalno udejstvujejo nedeljske svete maše. Prav zaradi majhnosti kraja in tudi malo število vernikov, tudi kaže na to, da ni, ne vem, kakšnega sodelovanja. Seveda so tisti stalni člani, kateri so že prej sodelovali zlasti pri mojem predhodniku Francu Prelcu, ki ga vsi dobro poznajo kot oče Franc. Seveda pa župnija Portorož zauzema tudi turistično pastoralo in sicer vse tiste goste, turiste, ki prihajajo iz evropskih držav, pa tudi od drugod na nek način tudi obiskujejo našo cerkev in se s tem srečujejo bodi si z bogoslužjem, bodi si ogledujejo cerkev kot samo kulturno znamenitost. Kdo vam pa pomaga pri pastoralnem delu? Pri pastoralnem delu seveda pomaga duhovni pomočnik Tomaž Kete, ki prihaja 3-krat na teden v župnijo in sicer ob sredah, petkih in ob nedeljah. Glavnem je tukaj za svete maše, da je tudi na voljo za sveto spoved. Drugače, druge stvari pa se kakor pomagajo kateheti, tukaj jih imam 5 iz obeh župni, potem je 25 članski župnijski pastoralni svet iz obeh župni, potem je tukaj 5 članski gospodarski svet, prav tako iz obeh župni sestavljajo in potem so tudi tukaj razni animatori, ki vodijo razne skupine.
kot naprimer za marino delo, sami vodijo, potem tudi za prenovo v duhu sami organizirajo. Tako da se jaz praktično vključujem samo takrat, ko je neko večja stvar ali tudi ko na nek način rabijo tudi duhovnika. Kateri dogodki pa v vaši župniji dajejo posebno pozornost, kajti dejali ste, da je to veliko turizma, to je veliko turistov in prav je, da človek najde tudi ne samo za telo, tudi za dušo, da se odpočine. Ne? Katerim dogodkom? V glavnem so tukaj prazniki, ker kristjani živimo iz spomina ali pravzaprav ponavzočenja vsega tistega, kar je Jezus živel. Ne? V cerkvi se danes tudi to se odraža prav preko praznikov in sigurno, da spremljamo zelo globoko tudi to cerkveno leto, tako v adventu pripravo na Božič, kakor tudi veliki noči, pravzaprav v postnem času pripravo na veliko noč. In vsekakor sta tukaj dva velika praznika, Božič in Velika noč, kjer je tudi v naši župniji veliko turistov in takrat seveda moramo tudi imeti svete maše v različnih jezikih, glavno tudi italijansko in nemško, da na nek način tudi njim ponudimo to Božje besedo in hkrati tudi nekaj besed, da se tudi oni čutijo sprejete in nagovorjene. Vsekakor pa velikokrat smo tudi tukaj na voljo za sveto spoved, tudi turisti kar dosti prihajajo k sveti spovedi, verjetno zaradi tega, ker so drugoti in jim je to veliko lažje se spovedati pri nekem drugem duhovniku, kakor pa pri domačem. To je res. Imate lepo cerkev posvečeno Materi Božji Rojnovenski v Portorožu. Kakšen je pa obisk šmarnic? Imajo šmarnice verjetno masne? Imamo šmarnice in sicer na obeh župnijah, ker maše na obeh župnijah ni vsak dan, to se pravi, da tudi vodijo laiki šmarnice, recimo v Portorožu so šmarnice ob 6. uri, v Luciji ob 7. uri in tiste dneve, ko tukaj ni maše, so pač samo šmarnice in takrat jih pač tudi laiki vodijo. Nekako ni velik obisk šmarnic, v glavnem vabimo na šmarnice kot pripravo na prvo sveto obhajilo naše prvoobhajence in letos je bilo samo 12 prvoobhajencev iz obeh župnij, to se pravi, da tudi ni veliko šmarničarjev, to se pravi, na nek način jih je tam 20-25 se giblje, včasih manj, včasih več, odvisno pač od dejavnosti, ki jih imajo tudi otroci izven šole. Rad bi tudi to povedal, ne, ker župnija Portorož, vsi mislijo, da prihaja iz zaliva Rož, ampak prihaja njeno ime prav po prvotni cerkvi Rožmenske Matere Božje, ki je ostala v neposredni bližini frančiškanskega samostana, kjer je danes Bernardin. In tam je bila že prvotna cerkvica, in tudi ta zaliv se je imenoval po cerkvi Rožmenske Matere Božje. In tako je tudi potem v 19. stoletju se tudi preimenoval v skrajšeno obliko samo Portoroze ali Portorož, kakor ga tudi danes imenujemo. In šmarnice seveda so spletanje teh rožic Nebeški Materi Mariji in otroci tudi radi svoji materi Mariji to spletajo in ji na nek način pripravljajo ta duhovni šopek. Je pa verjetno pastoralno delo na obali drugačno, kot je v notranjosti, kot duhovnik verjetno vidite razliko? Vsekakor vidim. Malo poznam Krasa, ne, tam sem recimo deloval 3 leta in na Krasu so pač drugačni ljudje. Sicer so rabili veliko več časa, da si jih nagovoril, vendar, ko so se za neko stvar odločili, so tudi stali za tem. To se pravi, so potem tudi dejavno sodelovali. Medtem, ko tukaj na obali se pa ljudje hitro zagrejo za neko stvar, tudi vse obljubijo in potem pa, ko je treba neko stvar izpeljati ali delati, takrat pa imajo nešteto izgovorov ali pa se hitro
tudi ohladijo, niso več goreči ali dejavni verniki, ampak se umaknejo. Tudi vidim, da se hitro tukaj ljudje radi užalijo za vsako stvar, medtem ko v notranjosti so to malo drugače tudi vzgojeni. Vsekakor je verjetno tudi tukaj povezano malo s klimo, malo pa seveda tudi s dotokom turistov, gostov, ki prihajajo v naše kraje. In ljudje potem pač tudi ki tukaj čutijo, da morajo imeti tisti krog, da se zavarujejo in da se zavarujejo, potem se rajše umaknejo nazaj, kot pa da bi riskirali to, da bi jih nekdo žalil ali prizadil. Kako pa mladi sodelujejo v vaših krajih? Ko sem prišel v Lucijo, sem imel kar močno mladinsko skupino. Seveda tam je bilo tudi to pogojeno, da smo imeli še staro župnišče in tam je bil tudi kraj, kjer so se lahko izven dejavnosti tudi družili sami. Potem smo pa tisto župnišče prodali in potem tudi na nek način ni bilo več prostora, kjer bi se med seboj družili. In takrat imam zelo lepe spomine, ne samo, da smo imeli mladinska srečanja, ampak so tudi dosti peli, smo tudi imeli praznovanje rojstnih dni, sodelovali so v župniji in iz te prve mladinske skupine se je tudi kar nekaj mladih pridružilo pevskemu zboru, ki danes dejavno sodeluje v Luciji in ne samo potem v župniji, ampak tudi drugam vabijo ta pevski zbor, ker na nek način tudi s tem izražajo svojo pripadnost. Ko pa sem se leta 2006 preselil tukaj sem v Portorož, je na nek način ta kraj malo odmaknjen njim. Niso se več tako navdušili za to, da bi prihajali sem. In seveda tudi prva leta, ko je bilo potreba to povezovanje eno župnije z drugo, tudi mi čas ni dopuščal. Sedaj pa smo ponovno s pomočjo enega mladinca v tem, da bi oživili to mladinsko skupino in seveda jih tudi prihaja sedaj nekaj, zlasti pa tudi, ker letos imamo tudi to nalogo, da v nastični mladih pripravimo tudi sodelovanje pri Sveti Maši in to je na nek način tudi dodatna motivacija. Lahko pa rečem, da se je danes mladinska pastorala zelo spremenila, da ni več tista, kot je bila nekoč, kot sem bil navajen v Sežani ali v Izoli ali potem tudi prvo leto v Luciji. Seveda je ta mladinska pastorala vezana na oratorije ali na druge dejavnosti v župniji in lahko rečem, da so mladi še zmeraj prisotni, tudi če pridete v nedeljskem bogoslužju, so tudi mladi, ki prihajajo k nedeljski sveti maši. Seveda je pa procent enako, kar se povsod po slovenskih župnijah. Danes veliko župnijskih cerkva je kar premalo kristjanov hodi k sveti maši. Mislite, da je to odzev tega časa, te civilizacije, ali zakaj so se ljudje toliko oddaljili od Boga? No, prvi razlog, da so se ljudje oddaljili od Boga, je v tem, da ljudem danes materialnega ničesar ne manjka. In materializem vedno ubija duha. Druga stvar je tudi posledica režima, v katerem so ljudje živeli, in prišla je svoboda in s tem seveda tudi razne pravice izražanja in tudi to, da danes lahko vse povejo ljudje proti temu drugemu, tudi proti cerkvi in to seveda tudi na ljudi vpliva. Danes imajo mediji strašansko moč, zato lahko hitro ljudi nagovorijo in seveda ljudje prej verjamejo medijem in pravijo tudi, kjer je dim, tam je tudi ogen, to se pravi, da ni vse tako iztrte zvito, da mora biti tudi nekaj resnice v ozadju in seveda potem prej verjame neki taki stvari, pravzaprav človeški besedi, kakor pa da bi verjeli Božji besedi.
In to se potem tudi odraža v krščanskem življenju, življenju po evangeliju, po vrednotah, po desetih božjih zapovedih. Zakaj pa bi živel po desetih božjih zapovedih, če mi danes svet ponuja svobodo, pravzaprav tisto nepravo svobodo, da delam kar hočem, medtem ko deset božjih zapovedi pa res ponuja tisto pravo svobodo. In mnogi ljudje potem šele s časom ugotovijo, da so na napačni poti in ti ljudje seveda se potem vračajo tudi nazaj v cerkev. Veliko krat molite pred najsvetejšim. Kaj menite, ali se verniki dovolj zavedamo, da je Bog živ, da je Bog živ med nami, da ga je potrebno tudi primerno častiti? Češčenje najsvetejšega sem na nek način prinesel v župnijo Lucijo takoj, ko sem prišel. In sicer sem ga uvedel enkrat na teden, ob četrtkih, uro pred sveto mašo. In potem seveda tudi po drugih župnijah se počasi tudi to uveljavljalo. In seveda ljudje so takoj začutili, da je to vir moči za njihovo vsakdanje življenje. Radi so se pridruževali, vedno imamo pol ure v tišini, tako da lahko tudi ljudje dobijo svoj osebni stik z Bogom. Potem pa je pol ure vodene molitve ali rožnega venca ali drugih molitvenih ur. Potem pa imamo seveda v Portorožu vsako soboto po večerni sveti maši, prav tako češčenje najsvetejšega in to imamo zelo različno. Ponavadi je prva sobota zmeraj, ko je oblikovana bolj v stilu slavljenja, druga sobota je ponavadi, da se moli rožni venec, tretja sobota je, da se moli neka molitvena ura iz raznih knjižic in četrta sobota je pa potem, ali zadnja sobota, pa je ponavadi samo ob poslušanju glasbe v tišini. Poleg tega pa imamo vsakrat 13. v mesecu redno molitev pred najsvetejšim in sicer ta molitev je namenjena za svetost nas duhovnikov in seveda tudi za gradnjo nove cerkve v Luciji. Vsak petek pa imamo tudi po sveti maši in sicer kratko češčenje in sicer ko molimo rožni venec Božjega usmiljenja kot klicanje usmiljenja na svet, ker se tudi ljudje zavedajo, da samo če bomo izprosili spreobrnjenja, da bo potem tudi to lahko tudi obrodilo sadove. In sem prepričan, da eno najpomembnejših stvari, ki jih imamo v župniji, je prav molitev pred najsvetejšim. In to ljudem tudi veliko daje in se radi pridružijo. Iz tega tudi različni sadovi, da živijo in tudi verjetno je potrebno moliti še za nove duhovne poklice? Sigurno, da molimo tudi za nove duhovne poklice, zlasti na prvi četrtek v mesecu ali na prvo soboto. In še na poseben način to izraženo tudi svete maše, ki so enkrat na mesecu ta namen, to odražajo. Sigurno, da pa je tukaj obala za nove duhovne poklice manj rodovitna, ampak sem prepričan, da tudi ta molitev ne gre v prazno, ampak da Bog tudi obrača pravilno. In sem prepričan, da tudi, če ni prav duhovnih poklicov, so tej duhovni poklici tudi med laiki, da Bog kliče tudi laične sodelavce, da pomaga v župniji. Jaz bi naše gledalce morda spomnil, če se spomnijo, kot so pred leti blih sprejeli birmo od škofa tistih besed. Jutri so tudi binkošnji in je prav, da nekaj besed rečemo tudi o tem velikem prazniku, milosti svetega duha in molitvi, ki jih imate v obe dveh župnijah. Vsekakor, binkošnji praznik je tretji največji praznik v našem cerkvenem letu. In prav tako se na ta praznik redno pripravljamo z binkošno devetdnevnico. In seveda pri vsaki sveti maši so potem tudi litanije svetega duha ali prošnjo za darove svetega duha ali za poživitev že prijetih darov, ki jih vsakdo prejme pri svetem krstu in potem na nek način tudi pri sveti birmi.
In binkošnji praznik je na nek način zgolj spominjanje na to, kar smo že prijeli, ali tudi poživitev, da se kristjan zave, iz česa on živi. In sigurno, da je Sveti Duh tisti, ki v nas moli, ki nas nagovarja, ki nas na nek način vodi. In sem prepričan, da vsak binkošnji praznik nas tudi nagovarja k temu, da bi prosili za tiste darove Svetega Duha, naj jih on okrepi, da bi iz njih živeli. In sem prepričan, da danes ljudje zelo potrebuje dar moči, dar sveta, dar pobožnosti, da bi iz teh darov tudi živeli, da bi se znali ali da bi imeli moči, da bi se upirali vsem skušnjavam ali nevarnostim, ki jih ponuje današnji svet. In sigurno, da so potem tudi drugi darovi, vsak čuti ali vidi, kaj najbolj tudi potrebuje v svojem krščanskem življenju ali poslanstvu. Kaj bi povedali o molitvi družini in o družinskem obisku pri sveti maši? Tukaj lahko rečem, da je družinska obisk družinske, pravzaprav tukaj lahko rečem, da je obisk družin pri sveti maši zelo majhen. Sicer bi lahko naštel na dveh rokah vse tiste družine, ki skupaj prihajajo k sveti maši. Eden izmed razlogov je tudi to, da so mnogi očetje ali pa matere zaposlene v turizmu. In turizem tudi tukaj marsikateri družini onemogoča življenje prave krščanske družine. In sicer tisti, ki delajo v turizmu, imajo nekako razporejen delovni čas. Grejo zjutraj, potem opoldne in zopet zvečer. Takrat, ko so ti obroki, zlasti tisti, ki so v strežbi. In sigurno, da tukaj ne more biti potem družina na takem pravem mestu, da bi se lahko tudi skupaj molilo. Prav tisto leto, ko je bilo posvečeno pastoralno leto, letu družine, smo na nek način tudi spodbujali prav z besedami blažene matere Terezije, družina, ki moli, ostane skupaj, da bi tudi molili. In takrat smo tudi ponujali družinam, zlasti prvoobhajencev, birmancev, veroučencev, molitvenik, družina moli. In takrat seveda, ene družine so to sprejele in tudi molijo, vem, ko tudi obiskujem družine, ene pa nek način ne najdejo poguma, bodi si tudi zaradi tega, ker je morda oče ali mati druge vere ali tudi ne pripada nobeni veroizpovedi in potem seveda otroci ali so samo z materjo ali z očetom, to je zelo težka stvar, zlasti tukaj na našem področju, kjer se je prebivalstvo hitro širilo, množilo in tudi, ker so v te kraje prihajali ljudje ne samo iz cele Slovenije, ampak tudi iz bivše Jugoslavije in tudi od drugod po svetu. To se pravi, tukaj je zelo mešano prebivalstvo. Jaz bi rad povedal, da naše oddaje pot poti gledajo tudi gledalci, ki še niso spoznali Božje ljubezni, kajti veliko župnih smo pravzaprav obiskali prav na njihovo željo in prav je, da vas vprašam, ali je zbranost pri sveti maši potrebna? Zbranost pri sveti maši je potrebna, ampak ne more biti cela maša zbrana. Ne? Zakaj ne? Ker tudi ljudje danes niso več sposobni te koncentracije, kot je bilo včasih. Sigurno, da pa so tisti trenutki, ko mora tudi duhovnik ljudi spodbuditi, da se zavejo sedaj, pa je tisti milostni ali pomemben trenutek pri sveti maši, ko se moram tudi jaz srečati s samim sabo, z Bogom in seveda tudi z bližnjim. Sigurno, da pa so tukaj ljudje zelo navajeni tudi zamujati, kar tudi mene zelo moti. Jaz
želim odražati to točnost, ker s tem tudi izražam svoje spoštovanje do Boga, do ljudi, s katerim se pri nedeljski maši srečujem. In zato ne morem dopuščati, da bi nekdo zamujal. In ker to potem tudi moti zbranost ali občestvenost, povezanost med seboj. Sigurno pa, da tudi tisti dogodki, in sicer, ko ljudje skupaj molimo, pojemo, takrat velikokrat pozabimo na tisto zbranost, da bi razmišljali, kaj molimo, kaj pojemo. In sem prepričan, da je tudi to, ne, da mi ne slavimo Boga samo z besedami, ampak ga slavimo s celotnim svojim življenjem, to se pravi tudi s telesom. In tudi, če takrat samo izgovarjamo besede, ampak tukaj je tudi prisotno srce, je prisotno celotno človeško telo in s tem tudi se odraža ta zbranost ali na nek način povezanost. To ste dobro povedali. Človek rabi tudi duhovno skrbo, tudi ko je na počitnicah, na to pa velikokrat ljudje pozabimo. Kakšne so vaše izkušnje in kaj menite o tem? Kajti veliko bi jaz naših gledalcev povabil tudi na krščanski strežnik RKC, kjer so tudi ostale duhovne vsebine in tudi župnije predstavljene. In mislim, da za vsakogar se da nekaj najditi. Tukaj vidim, da je ta župnija Portorož takšna, ko ljudje prihajajo ne samo iz Evrope, ampak tudi od drugod. In tukaj imamo cerkev odprto od 7. zjutraj do 8. zvečer. In tudi preko dneva mnogi gostje, turisti, pa tudi domačini prihajajo v to cerkev in v tišini molijo ali samo ogledujejo. To jim daje nek način pečat ali povabijo Jezusa, naj gre z njimi tudi na plažo ali tam, kjer bodo preživljali svoj dopust. Sigurno, da pa v poletnem času, ko je tukaj polno turistov, bi lahko rekel, da zamenjajo naše vernike. Mnogi naši verniki odidejo na dopuste. Pravzaprav njihovi otroci odidejo k svojim starim staršem, ki niso tukaj iz obale. In seveda njihovi starši potem so tudi v večjem številu zaposleni v hotelih, v raznih gostinskih lokalih. In takrat bi lahko rekel, da bi imeli samo eno ali dve maše za same naše vernike. Medtem ko takrat te naše domače vernike zamenjajo turisti, ki prihajajo redno na nedeljsko mašo. Tako da jaz praktično bi rekel, zelo težko preštejem nedeljnike, ker se izmenjujejo. Tudi v letnem času so tukaj mnogi ljudje, ki so na vikendu, ker imajo svoje vikende, ali pa tudi tisti, ki prihajajo preko leta v terme, bodi si na razne seminarije, tudi ti prihajajo k nedeljskemu bogoslužju ali tudi med tednom. Tako da se tukaj ljudje zelo menjujejo. Če bi delal popis, kdo je prav iz Portoroža, lahko rečem, da v 6 letih nisem še vse spoznal. Medtem ko v Luciji, kjer sem pa že 14 let, pa že dobro vem, ne, kdo je tipično iz Lucije, kdo je vikendaš in kdo je od drugod, tako da lahko tudi tu malo ocenim. To se mi zdi lepo, da imate cerkev odprto tudi čez dan. Jaz bi pa morda vas prosil, da za naše gledalce še nismo povedali, kje pravzaprav, če bodo na dopustu ali se bodo gibali v obali, kje pravzaprav ta lepa vaša Roženjevenska cerkev stoji. Kako priti do nje? Cerkev Roženjevenske Matere Božje stoji za našim najboljšim sosedom, ampak to ni Mercator, ampak to je hotel Palace, star hotel v Portorožu, ki je bil pred leti prenovljen in je sedaj kempinski, pripada tisti najbogatejši verigi hotelov po svetu.
To se pravi, je za tem hotelom tudi ta župnijska cerkev in že sama cerkev sicer se ne vidi oddaleč, moraš prav iti med hotelom Palace in Life Classom gor proti griču in potem se ti tudi odpre pogled na to cerkev. In sicer cerkev je osnovana v obliki dveh jader ali kot šotor in ta dva jadra, ki se končata s križem, tudi ponazarjata dve dejavnosti, ki so jih imeli benediktinci. Sicer so tukaj imeli samostan v Portorožu tudi benediktinci in od tega prihaja tudi njihovo geslo Moli in delaj in te dva jadra tudi ponazarjata. To se pravi, tudi če so gostje tukaj na dopustu, se mora vedno zavedati, da človek ni ustvarjen samo za delo in tudi ni ustvarjen samo za molitev. Oboje mora združevati, tako kakor so prav tisti, ki so prinesli krščanstvo na naša tla, benediktinci tudi se zavedali in to so hoteli tudi ljudem posredovati ali dati. Pri vas preživljajo počitnice otroci iz drugih župnij, kot so skupine Malovica, Vera in Luč, ali bi lahko nekaj o tem povedali tudi našim gledalcem, da je pod poti? Prav na jutrišnji dan bomo tudi praznovali 10. obletnico, kar v naših župnijah po letnem času prireja počitnice za otroke in sicer Društvo prijateljev otrok Mavrica. To je ena izmed skupin, ki prihaja v letnem času v našeg župnijo in sicer Društvo Mavrica ima 3 tedne počitnice, potem ima 4 tedne Slovenska Karitas in sicer za otroke, ki prihajajo iz revnejših družin ali tistih družin, katerim starši ne morejo omogočiti otrokom poletno bivanje na morju. In potem so tukaj tudi še en teden begunci iz raznih krajev Slovenije, Jugoslavije ali pa tudi od drugod. In potem ponavadi so tudi še kakšni drugi. Vera in Luč pa ne biva striktno v prostorih naše cerkve, ampak bivajo v starem župnišču in sicer tam je danes tudi sončna hiša, katero tudi upravlja Slovenska Karitas. No in vsi ti otroci, mladi, ki bivajo v poletnih časih v naši župniji, seveda so potem tudi dejavno vključeni v naše župnijsko življenje. Na nek način mora biti tukaj sodelovanje tako z župnikom in z verniki in na nek način tudi z temi mladimi animatorji, ki vodijo te otroke. Po pismih sodeč naših gledalcev daje pot poti povzemam, da vas imajo ljudje radi, da si znamete tisti čas, da imate tisti pristop predvsem do otrok. Kaj je to tistega, da to zmorete? Prvič je to, ker sem še mlad in sem v najboljših in lepših letih. Ne? Druga stvar pa je tudi ta, ker če človek prihaja iz velike družine, lahko tudi to potem prenese v svoje vsakdanje življenje. Doma se je veliko dogajalo in to dogajanje je v meni in to dogajanje želim prenesti tudi na otroke, na mlade. In sigurno, da prazniki, katere tudi danes vedno znova podoživljam, so mi bili najlepši dogodki v mojem preteklem otroškem mladostnih letih. In če sem jaz to prijel, želim tudi to ljudem posredovati naprej. In tukaj je ena najbistvenejših stvari, za kar si tudi prizadevam v svojem duhovniškem poslanstvu. Prav je, da še besedo dve rečemo o župniji Lucija, komu je cerkev posvečena. Župnija Lucija prihaja iz Svete Lucije in sicer to je zavetnica za dober vid ali za duhovne oči. In sicer ta svetnica, po kateri se tudi kraj Lucija imenuje, prihaja iz Sirakuze na Siciliji. Živela je koncu 3. začetku 4. stoletja, sicer v času Dioklecijanovega preganjanja.
Zakaj so tudi krajani Lucije postavili to cerkvico? Lahko povem, da kraj, kjer danes stoji mesto Lucija, ki ima danes 8000 prebivalcev, je nekoč bilo to eno izmed solinarskih polj, na katero so prihajali tudi piranski solinari. In sicer so šli iz Pirana za praznik svetega Jurija 23. aprila in so se vračali za svetega Jerneja konec avgusta nazaj v Piran. In v času te solinarske sezone so imeli pač na teh poljih tudi svoje solinarske hišice in seveda postavili so si tudi majhno cerkvico svete Lucije. Na nek način jih Lucija vabi kot svetel zgled, da bi sledili Jezusu Kristusu. Zato lahko tudi rečemo, da je Lucija luč, ki kaže ne samo na poti skozi življenje, ampak kaže tudi preko groba v večnost. In ta župnija danes dobiva tudi na večji veljavi, ker na nek način sveta Lucija kaže tudi na Jezusa Kristusa, tisto luč, ki je premagala smrt in daje življenje. In zato naj bi bila tudi nova cerkev, ki bo stala v Luciji, posvečena Božjemu usmiljenju in tudi ostali Jezus, ki drži svojo roko desno v blagoslov in z levo kaže na svojo odprto rano, iz katerega izhajata dva pramena žarkov, tudi na nek način kaže na to luč. Tukaj je rešitev, tukaj je znamenje svetlobe, ki kaže ne samo po tem svetu, ampak kaže tudi onkraj našega dometa ali naših oči. In tukaj je res ta povezava sveta Lucija, Božje usmiljenje, katero danes svet najbolj potrebuje. Nahajamo se v župnijski cerkvi svete Lucije, sredi Lucije. Pravzaprav je tukaj pred nami oltar Marije Pomočnice Kristijanov. Zakaj so tudi to sliko postavili na glavni oltar? In sicer, ker so ljudje že od nekdaj se tudi zatekali k nebeški materi Mariji in tudi prvotna cerkev, kateri je bila Krpačeva slika, in sicer Marija, na vsaki strani pa sveti Juri in sveta Lucija, na nek način ponazarja to povezanost cerkve z nebeško materjo Marijo. Sama cerkev ima 100 sedežev, zato lahko 100 vernikov normalno sedi, kadar je pa popolnoma polna in tudi dano zvočnik zunaj, da lahko tudi ljudje zunaj spremljajo nedeljsko sveto mašo ob velikih praznikih ali slovesnostih. Prenovitev je ta cerkev imela leta 1981, ko je tudi arhitekt Kvaternik naredil nov daritveni oltar, krstni kamen in sedilje ter ambon in na nek način tudi postavil to cerkvico, da je lahko danes župnijska cerkev. Vsekakor je ta cerkev edinstvena na tem področju, to je ena izmed solinarskih cerkva in sicer še edina poleg te je tudi pri svetem Jerneju, vse ostale so pa bile porušene. Pravijo, da je bilo prav ob potoku Fazan, ko se pravi o tem Fazanu, tej potoku, ki teče mimo cerkvice, bilo postavljenih še 7 takih manjših cerkva. Kot vidimo, je ostala samo ta, ki je iz leta 1541. leta. Morda bi še za naše gledalce povedali, kako priti do te župnijske cerkve? Ko pridemo v Lucijo, ko prihajamo na vrhu pred Lucijo Porto Rože, gremo po tisti cesti proti Sečovljam in v prvem semaforiziranem križišču zavijemo desno proti Porto Rožu in kmalu, kjer pride mandrač tik do glavne ceste, na drugo stran pa je ta majhna rumena župnijska cerkvica, ki pa nima klasičnega zvonika, ampak ima samo majhno predstavljeno.
Ker smo na obali, bi vas morda prosil, da poveste našim gledalcem, kdaj ponovite, kdaj imate svete maše v obeh župnijah in kaj bi jim položili na srce. V zimskem času in sicer od 1. septembra do 15. junija imamo svete maše. In sicer ob 8:30 je v italijanskem jeziku v Luciji, na to tako je ob 10:00 v slovenskem jeziku, prav tako v Portorožu ob 11:00 glavna družinska župnijska sveta maša in zvečer ob 6:00 prav tako za vse tiste ljudi, ki delajo v turizmu ali tudi tisti, ki so preko dneva nekje zaposleni, pa lahko pridejo na to večerno sveto mašo. Po 15. juniju, pravzaprav v letnem času, pa imamo takole razporejene svete maše. In sicer samo ena je ob 9:00 in sicer dvojezična v Luciji, slovensko-italijanska. Na to pa imamo ob 10:00 tukaj v Portorožu glavno sveto mašo in zvečer ob 8:00 prav tako sveto mašo. Imamo pa soboto zvečer tudi nedeljsko sveto mašo in sicer ta je ob 8:00 in veliko krat, če več Italijanov imamo v italijanščini, če več Nemcev imamo v nemščini, če več Slovencev imamo potem v slovenščini, pa potem kombiniramo slovensko, italijansko, nemško ali pa lahko potem tudi gostje, turisti spremljajo Božjo besedo kar na panoju, ko imamo redno pri vsaki nedeljski maši tudi projecirano to, da si ljudje sami berejo Božjo besedo. Kaj bi si ob koncu daje zaželeli od župljanov oziroma kaj želite še narediti, da bi se vera poglobila? Kaj želim narediti? Jaz nimam nobenega, ne vem, bi rekel, zastavljenega cilja, da bi rekel, točno to hočem. Ampak vedno dajem to, kar sem prijel. Sam se zavedam, da nisem jaz odrešenik, da nisem jaz Jezus Kristus, ampak da sem samo orodje v njegovih rokah. To se pravi, sem jaz sejalec tistega, kar sem tudi sam prijel. In seveda, ker sem prijel iz svoje družine to bogatstvo praznikov, vsega, kar se je dogajalo okrog teh praznikov, posredovati. Druga stvar pa je tudi ta, ne? Želim, da bi ljudje, verniki, tudi tisti, ki prihajajo v naš kraj, v našo župnijo, začutili, da je Jezus resnični vir rešenja, da je On edini odrešenik, da On edini lahko pomaga našemu življenju, da ga živimo v polnosti. In vedno znova ljudi nagovarjam k temu, da ne delam to zaradi samega sebe, ampak da delam to zaradi Jezusa Kristusa. Da tudi, če sem marsikdaj na nek način tudi strog, da zahtevam, to ne zahtevam zaradi svoje želje, ampak zaradi Jezusa Kristusa. Ker veliko krat ljudje mislijo in mi tudi očitajo, reče, če boste tako strogi, boste vse zgubil. Ampak, ker sem že toliko let, letos bo 20 let duhovnik in zaradi svoje strogosti nisem zgubil, ampak večem vidim, da sem pridobil. In mnogi ljudje mi potem tudi to čestitajo ali pa tudi rečejo, hvala Bogu, da stojite za tem, da se ne odmaknete in ljudje potem tudi začutijo, da je to res nek temelj. In temelj je Jezus Kristus in če za tega Jezusa Kristusa nisem pripravljen vse storiti, potem bi bila tudi ta moja krščanska vera pomehkužena, se bi moral veliko krat odmakniti nazaj, ampak s tem mislim, da moram iti skozi vse nevarnosti, skozi vse preizkušnje, tudi nasprotovanja, da Jezus Kristus tudi
živi v naši skupnosti, tudi kdaj, da je tako. Jaz vam se vam zahvaljujem za pogovor, v življenju vam želimo obilo Božjega blagoslova, da se bodo tisti turisti, pa tudi župljani, počutili še naprej tako domače, dobro sprejeti in vam želim vse dobro. Hvala, tudi jaz ob koncu vabim vse. Pridite, obiščite našo župnijo Portorož. Če že pridete v Portorož na kavo ali ne vem, da bi užili tudi par žarkov sonca, pridite tudi v našo cerkev, da boste tudi ob Jezusu, ki je sonce našega življenja, kakor je rekel blaženi Alojzij Grozde, da se boste tudi pred njim sončili in s tem dobili tudi pravo barvo, ne samo za svoje telo, ampak tudi za svojo dušo. Lepo povabljeni in nasvidenje v Portorožu. Bokloni. Vaš, spoštovani pa prijatelji, pa povabim v naslednjo oddajo Pot poti, kjer bomo na Zasavski Sveti Gori, pri Mariji. Videli bomo tudi Sveto Mašo, kjer bo gospod župnik še pridigal za prižnice. Verjamite, da boste zanimivi. Vse tisti, kateri pa nas spremljate, pa vas povabim tudi k Sveti Maši naslednjo nedeljo na Zasavsko Sveto Goro ob 10. uri, kjer bomo kot prijatelji oddaje Pot poti pomolili se Bogu, zahvalili za vseh teh 10 let. Za vse te lepe podaje in ste prisrčno vabljeni. Pozdravljam vas pa lepo z obale s tistim krščanskim pozdravom, lepim hvalim Jezus in Marija. Do naslednjega snidenja podaje Pot poti in če boste v Portorožu ali Luciji, ste vabljeni v to lepo svetišče, ga obiščete, pomolite in ponesete ta Božji dar, ta mir tudi domov z Bogom.